iz kakšnega govora, tle so me prsila. V glavnem razložim vam sam, zakaj smo danes tukaj. Imam rojsten dan, kar je ono, ni omembe vredno. Imel sem ful pizdariv v zadnje pol leta, ali kaj tacga, nočete vedeti, oziroma kakšne veste. Ampak, glavna fora je o tem, lahko se vidimo danes zadnjič. In to je to. Zato smo danes tukaj, da se imamo fajn. Jaz se imam fajn, ko ste prišli. Upam, da se imate vi tudi. A se imate? Yeah! To je to od mene. Upam, da se vam je še naprej fajn. Se pa ne vidimo zadnjič, pa ker nas je nekaj prišpravljeno pizdarijo, bi bo prosil zavrla, da jo prinese na ode. Da ti bo malo pomagala, da se še kdaj vidimo. Upam! Seksi kitarist v Kranju. Hvala, hvala še za te rože, upam, da jih vam pozabo zaliva. Hvala vsem, ki ste prišli. Majmo se še fajn naprej.